Desert Soul Aventura je aventura v ta pravo puščavo. Se pravi, ne samo do druge sipine, ampak nekaj dnevna vožnja globoko v puščavo, kjer se potem bivake postavlja vsako noč drugje. To je aventura, na kateri se dejansko dušo puščave spozna. Če govorimo o motoristih, za vse motoriste, ki imajo vsaj nekaj terenskih izkušenj ali pa izkušnje, dobre izkušnje na cesti, primerni so čim lažji motorji, tam nekje do 200 kg. Asistenca nudi prevoz kompletne opreme motoristov, hrane, pripravljajo se zajtrki, potem opoldne hitra malica in pa večerje, tam ko se postavi kamp, vse opreme za kampiranje, torej vsako noč je drugje postavljen kamp, voda, gorivo in pa tudi dva motorja se lahko naložita, če pride do okvar ali poškodb, zrak za spihavanje filtrov, pumpanje gum je tudi ves čas na voljo. V puščavi smo bliže naravi, v puščavi smo bliže ekstremnim situacijam, tam je človek tudi bliže samemu sebi, spozna svoje zmožnosti, svoje omejitve, tam ni razen naše asistence nikogar v bližini, ki bi nam lahko pomagal, ni bencinskih črpalk, ni trgovin in v tej obsežnosti puščave tudi začutimo svojo majhnost, morda nepomembnost in začnemo gledati tudi na življenje malo drugače. Poleg tega pa, za razliko od Evrope, ni nikakršnih hitrostnih omejitev. Tudi če ovinka ne uspemo zvoziti, lahko še vedno varno zapeljemo iz planirane trajektorije. Odvija se lahko na jugu Tunizije, v Libiji, v zahodnem Egiptu ali v Alžiriji.